Minister se je srečal z županom in s tamkajšnjimi lastniki kmetij, da jim predstavi prihodnje usmeritve kmetijske politike. Te informacije so jim pomembne zato, ker sedaj pospešujemo pogajanja o novi kmetijski politiki po letu 2020 in ker je Slovenija zelo raznolika. Pomurje je drugačno kot Gorenjska, Gorenjska drugačna kot je Dolenjska, Dolenjska posebno drugačna kot je Primorje. Moramo tisti, ki sodelujemo pri tem, ves čas imeti informacije za vseh koncev Slovenije. Kot je izpostavil, sta zadnji dve leti zaradi številnih naravnih nesreč za slovensko kmetijstvo težki, ukrepajo pa tako, da zagotavljajo likvidnost s hitrimi izplačili in dobro črpajo evropski denar. Na občini si sicer od države želijo več pomoči glede na zahtevnost kmetijskih površin. In da na zadnje tudi morda drugačne faktorje glede na površine, glede na razdrobljenost in pa seveda zato, da ne bi se suha krajina oziroma občina Žužemberk zarasla na osnovi morda nedobrih pravilnikov ali pogojev. Minister in državna sekretarka Tanja Strniša sta se v okviru obiska mudila tudi na kmetiji mladega prevzemnika Milana Kelšina.